Pravijo, da je številka 13 nesrečna. Mislim, ne vem, no. Mi imamo na tokratnem prima testu 13 različnih predstavnikov, ki smo jih zdaj dva tedna merili po dolgem in po čez in z njimi prevozili cel kup testnih kilometrov, pa to vse brez ene praske. Pa 13 jih je. V bistvu čist srečnih, a ne? In tudi jaz sem srečen, ker zadevo zaključujemo in vam moramo samo še povedati, kakšen se nam vsak zdi, ampak na hitro. Več pa boste itak prebrali na naši spletni strani. volan.si. Ne smem za kakega popraskati ali pa butniti, da 13-ica postane kaj drugega kot srečna, ampak ne, se ne dam. Za nami je res ogromno dela, ampak sem srečen, ker smo praktično zajeli cel segment. 13 avtomobilov še nismo imeli na prima testu in v bistvu manjkata samo Kia Rio in Suzuki Swift. Pa po velikosti bi zraven pasala še Honda Jazz, ampak pustimo to. Osredotočimo se na srečnih 13 in najboljše začne Anže, če je že na črko A. Ena od lastnosti dobrega novinarja je tudi ta, da zna objektivno govoriti o avtomobilu, čeprav mu ta ni posebej všeč. Torej, da zna osebne preference postaviti na stran. Ja, C3 je avtomobil, ki mi ni posebej všeč in tudi takoj povem, zakaj. Predvsem zaradi slabega podvozja, ki ima vozniško dinamiko rad približno toliko kot jaz vampe. Bleh, niti najmanj. Ampak, to nujno ne pomeni, da je podvozje res slabo, ker je C3 pač raje zelo udoben in pri udobju na cesti mu v tem segmentu enostavno ni para. Še posebej, ker zraven pomagajo tudi zelo udobni sedeži. In nekaterim voznikom to itak bolj paše kot dinamične vrline, zato umirjenim priporočam, da si izberejo prav tega. Notranjost je sicer malce starejša, kar se pozna pri nekaterih manj uporabnih odlagališčih, pa po precej trdi plastiki, ampak vse skupaj ni toliko slabše kot pri ostalih, da bi vas moralo skrbeti. Pa fajn izgleda, tudi to je pomembno. Prostorsko je tudi nekje v sredini segmenta. Ne, pravzaprav v bistvu je za zadnje potnike med najbolj prostornimi. Dacia Sandero je šele zakon. Dobro, v marsičemu ni na nivoju najboljših, recimo v notranjih materialih, pri voznih lastnostih in udobju, ampak je vseeno zakon, ker je občutno boljša od prejšnje generacije in ker ob občutno nižji ceni od konkurence ponuja ogromno. Veliko prostora, dovolj fino izdelavo, čeprav s trdimi materiali, prijeten motorček, kar fino ergonomijo s klasičnimi stikali in še pelje se precej dobro. Seveda med zavoji ni ostra kot britev, ampak je čisto suverena, da ne boste dvomili vanjo. Asistenčnih sistemov ima več kot kakšen C3, Micra ali pa Space Star. Ja, dobro, ima nekaj drobnih pomankljivosti, ampak jih spretno skriva. Tule notri je sodobna za pogledat, tale lepa tkanina lepo razbremeni armaturno ploščo in čeprav lita platišča sploh niso na voljo, so tile krasni pokrovi tako kul, da se sploh ne vidi, da so pod njimi jeklena platišča. Če se vam zdi oblikovno suhoparna, pa itak lahko vzamete Sandero Stepway, ki je tudi fajn za pogledat in ni bistveno dražji. Dacia še zdaleč je sinonim za nekaj cenenega, ampak tokrat za zelo racionalno izbiro. Ford ponuja takšno Fiesta v čist malo dvigneni varianti z neki plastičnimi okraski, Active se imenuje. Tale je edina prenovljena v Sloveniji ta trenutek in navadne, torej brez Active sploh nismo mogli še dobiti. Pred leti bi Fiesta zmagala na takratni primi, če ne bi bila občutno dražja od ostalih. Še vedno je med najdražjimi, kar upravičuje s kvalitetno notranjostjo, sodobno opremo in odličnim podvozjem. Še vedno je to eden od najbolje voznih avtomobilov v segmentu, ki obenem ostaja dovolj udoben, tudi ko se peljete umirjeno. In to je velika vrlina, ta vsestranskost. To je tako kot jaz, ko lahko jem sendvič in še govorim isto pokrofno. Prostornost je boljša, kot se zdi na prvi pogled, materiali so na najvišjem nivoju v tem segmentu, ergonomija prav tako in slabih lastnosti še vedno nima. Če že, je edino manj okretno od ostalih, malo zaradi večjega obračalnega kroga in malo zaradi teh mejhnih ogledalcev, kateri se niti pogledati ne moram in se čudati temu, da ne nosim več očal. Ja, dobro, da Matej vidi na cesto. No, vse malčke smo potem tradicionalno zapeljali še v AMZS center varne vožnje na Vranskem in ravno tam se najbolj pokažejo vse dobre in slabe lastnosti krmiljenja in pa podvozja. Vas zanima, kaj o tem menijo naši novinarski kolegi? Kako velike razlike so se pokazale pri slalomu?
V bistvu kar velike. Mogoče kdo ne bi pričakoval v tem razredu, da so možne toliko velike razlike, še posebej, ker tukaj ne govorimo o nekih ekstremno športnih avtomobilih ali pa da so to neke dinamične male kombi limuzince, ampak v končni fazi smo bili presenečeni, da so recimo nekateri bistveno bolj dinamični, nekateri bistveno bolj udobni in razlike so opazne, definitivno. Nekateri precej stopajo, večina jih je pa nekje v poprečju. Med njimi stopajo najbolj i20, Toyota Yaris, pa Volkswagenova grupa. Medtem, ko drugi so, bom rekel, francosko mehki, ne? Spet eni tretji pa zaradi starosti mogoče niso najbolj več agilni, tako dobro. Katerega bi moral izbrati dinamični in katerega tisti, ki hoče samo udobje? Ja, pri udobju je seveda pregovorno vedno neka prva izbira Citroen in tudi mislim, da pri teh, na naših avtomobilih se je vse to pokazalo. Strane dinamike pa mogoče Hyundai, Volkswagen koncern, seveda tudi Ford je, tudi necimo tradicionalno se vse dobro pelje, tudi nekako v tem krogu. No. Slalomu v bistvu je večina avto kar precej poravnanih, je pa pol nekaj izjem, recimo. Ne? Na eni strani je bila Mikra malo slabša, volan precej nenatančen, izstopal je pač v slabo stran pa Mitsubishi, tisti je pa res zelo mehak, nenatančen volan, zelo se nagiba, tako pač najslabšo vodljivost ima. Če sem začel z manj dinamičnim predstavnikom, pa lahko nadaljujem z enim najbolj dinamičnih, pa mogoče celo bolj dinamičen od Matejeve Fieste, Hyundai i20 je to. Pred začetkom testa ga dejansko nisem imel v mislih kot favorita, zdaj bom pa prav zares presenečen, če na koncu ne bo zmagal ali pa bil vsaj med vodilno trojico. Korejci so tole zadel v nulo in i20 je lep za pogledat, ker mali stopa in tudi to šteje. Znotraj je bolj prostorna le še Fabia in tukaj govorimo o malenkostni razliki in ob upoštevanju vsega, torej prostornine prtljažnika, udobja za potnike tukaj spredaj, zadaj, pa ergonomijo, res vse. Tale zaslon je krasen, asistenčnih sistemov je malo morje, motor je prijeten in nad vse prijetno je tudi tisto, kar pri meni šteje največ. Mogoče tudi pri vas. No, ali pa pri vas. Ja, točno pri vas. Vi se mi zdite malo bolj živahni. Vozna lahkotnost, nenaporen je in z dobrim občutkom na volanu, menjalnik je prijeten in čeprav seveda ni tako zelo udoben kot Citroen C3, je vseeno čisto ok. Obenem pa med hitro zašiljenimi ovinki kar vriska od ugodja. Jaz pa tudi. A veste, v katerem pa ne boste uživali v hitro zašiljenih ovinkih? Ta anže je njegov izraz, jej. V Space Star. Nitski po domače. Tole, kar vidite, je avtomobil prejšnje generacije. No, dejansko je še aktualna, ker se še prodaja, ne? Ampak osnova tega avta je stara skoraj 10 let in napredek v avtomobilizmu se tu najbolje vidi, ko ga postavim ob bok drugim. Sej priznam, ne? Nam je všeč, ker ima neko karizmo, pa še pocenje. Vse to drži. Ampak je vsem ostalem slabše od konkurence. Tudi manj prostornje, ker se vidi, da so avti pač za vsako generacijo zrasli. Predvsem je ožji od vseh ostalih, pa notranjost je zastarela, v zavojih na poligonu se je tako nagibal, da sem skor faso morsko bolezen, ampak na ravni cesti je čisto ok. Najbolj sodobne opreme pa ni veliko in motorček je res motorček. Težko tekmuje z ostalimi, edino, ko bo treba nekje najti osko parkirno luknjo, tam pa bo profesor za vse. Ker je majhen, je okreten, ven se dobro vidi, to mu leži in zato ima kljub vsemu svoj krog kupcev, ki ne želijo ultramodernih avtov, ampak enostavne, kompaktne mlinčke, kar Space Star definitivno je. Za Mikro nisem pravi, da je premijska, ampak ne verjemte vedno marketinškim besedam, ker pač ni. Pri uporabnosti je bila nekje v spodnji polovici poprečja in tukaj upoštevamo tudi materiale, ergonomijo in podobno, ne samo prostornosti. Moram reči, da mi je tole blago zelo všeč, dobro izgleda in tudi boljša alternativa trdi plastiki je, ki je pa itak posod. Tudi položaj za volanom, potem ko si ga fino nastavim, ni tako prijeten kot pri novejših predstavnikih. Tukaj se leta že malo poznajo. In poznajo se tudi pri voznih lastnostih, kjer se nagiba malo bolj, kot bi želel, obenem pa ni izrazito udobna. Krmiljenje je dokaj anemično, sicer precej lepo obteženo, ampak premalo direktno.
Podarjam, da takšni avti ne rabijo biti na pol dirkalniki, sploh ne, ampak več živahnosti ne pomeni, da je potem avto manj udoben ali pa enostaven. In leta se poznajo še pri asistenčnih sistemih, kjer je bila na grobo boljša samo od Mitsubishi Space Star. In to pove kar veliko. Kako zelo velika odstopanja so pri kvaliteti materijalov v notranjosti? Ah, seveda so, ne? Ker tle tukaj je treba upoštevati, da so avtomobili vendarle nekateri starejši letniki izdelave oziroma rojstva, ne? Nekateri novejši in tle se veliko pozna. Ne? Pregovorno je, ja, tista nemška kvaliteta je dobra, ampak moram reči, da je tudi, bom rekel, pri Yarisu spet, ne? Se pokazalo dobro, pa predvsem pri Hyundai. Hyundai je, mislim, da kar napredoval, kar se tega tiče. Odstopanja so bila velika, saj če pogledamo, Mitsubishi je 10 let star avto in pač je avto še iz tistih časov. Na drugi strani imamo Škoda Fabio, Hyundai i20, Pola, Fiesto, se že vidi par velikosti zaslonov, digitalnih merilnikih, recimo Peugeot ima celo 3D digitalne merilnike, ki jih nimajo tudi avtomobili v višjih razredih, tako da razlike so kar precejšne. Razmišljam, kako sta si Opel Corsa in Peugeot 208 tehnološko tako blizu, stojite v bistvu na enaki platformi, ampak vseeno tako različna. Tudi karakterno se vidi, da je imel tukaj kakšen Ludvik ali pa Henrik prste zraven in je nekoliko več resnosti. Ampak ravno to mi je všeč, ker to pomeni, da je fizičnih stikal veliko, kakšno je sicer po oplovsko zastarelo, ampak ravno zato je ergonomija dobra. Prostora je tudi veliko, edino vstopanje na zadnjo klop je skozi majhno odprtino malce težje, sploh za nameščanje otroških sedežev, vi boste že smuknete na zadej. Okolje pa, ja, čisto ok, precej moderno, ta prikazovalnik ponuja ogromno informacij, kar je tudi ok, pa nasploh avto fajn izgleda. Ta še bolj, ker ima opremo GS Line in je v taki fini rdeči barvi, Corsa ima pa lahko tudi matrične luči, kar se mi zdi sploh fina posebnost, ampak so drage in se zanje odloči malo ljudi. Tudi zapeljati je prijetna, lahkotna, enostavna, krmiljenje je fajn, veliki res ne manjka. Mi je dal že eno fajn istočnico. Krmiljenje. Ni mi jasno, oziroma mi je, ampak vse eno. Kako lahko ima ob enaki platformi in dobremu podvozju Peugeot 208 toliko slabši občutek na volanu od Corse. Krmiljenje je preveč, ja ne vem, kako bi rekel, krmiljenje je preveč digitalno, umetno, prav nič ne sporoča vozniku. No, poleg tega pa je tudi ta iCockpit malo samo svoj. V prednost mu štejem, da ima tridimenzionalne digitalne merilnike in da izgleda zelo moderno, v slabost pa to, da jih marsikdo ne bo dobro videl, ker mu bo pogled zakril tale ultramajhen volan. Mislim, se ga je fino držati v rokah, ker se mi zdi, da imaš res zajetne mizarske tace, ampak nekega posebnega smisla za ni. Materiali so sicer super in počutje tule notri tudi. 208 je tudi za pogledat zelo atraktiven, prostora je dovolj in na koncu je tudi ta, tako kot C3, bolj za vozniško umirjene, čeprav izgleda pa precej bolj dinamično. Sivo eminenca razreda je Renault Clio, smo se pohecali, čeprav je črn. Posod jih je veliko, ker je Clio pač naš, a ne? No, med merjenim zato nismo prav nič gledali skozi prste, ampak lahko vseeno takoj povem, da je še vedno zelo spodoben predstavnik. Predvsem me je presenetil med vožnjo, kjer je bil precej dober, udoben in brez nadležnega nagibanja. Prav fin, če izuzamem ta žajfast menjalnik, ki pa ni najbolj natančen. Infozabavni sistem je zelo dober, notranjost je po prenovah precej dober, sestavljena in dovolj uporabna, pa še prostora je veliko. V bistvu je ergonomija tista, ki nas je res pozitivno presenetla. Clio lepo dokazuje, da najmodernejše včasih ni najboljše in da so klasična stikala še vedno večinoma bolj prijetna. To je tista avto v razredu, ki veš, da z njim ne moreš ustreliti mimo. Se kar pozna, da trenutno Ibiza malo zamuja in sta Fabia ter Polo bolj sodobna. Tale že izgleda ne posebej impozantno, pa čeprav je bila vedno najbolj temperamentna v tej trojici. Malo tudi zato, ker so na te zdaj bolj osnovno različico in ne tako lepe, kot je z opremo Airline, na primer Polo. Ok, Ibiza.
Tudi ta dokazuje, da se od starejših lahko kaj naučimo in ta notranjost je že takšna. Dovolj je klasičnih in zelo uporabnih stikal, ergonomija je krasna in zaslon je vseeno tukaj, da je potem vse skupaj bolj moderno. Na zadnji klopi smo pravzaprav sedeli še bolj udobno kot v polu, ravno zaradi njegovih bolj zajetnih sprednjih sedežev. Prostorsko je v bistvu precej fina, asistenčnih sistemov je spet toliko, da je med najbolj naprednimi, v bistvu se tudi pelje čisto prijetno, ampak spet malenkost manj kot Fabia. Glup si mislil, a ne? Ja, tale Fabia. Sicer vaš čas govorimo, da je bolj dolgočasna, ker smo od škode pač vajeni bolj izdelko, ne? Vedno zelo dodelani, da ne bo pomote, ampak da bi ti pa dvignili srčni utrip, to pa večinoma ne. Ampak nova tudi kar dobro izgleda in znotraj je fantastična. Zelo uporabna, s finimi materiali, tule na armaturi je celo tekstil, odlagalnih mest je velik, mislim, v vratih imam celo dežnik, pa celo pelje se ne do vse fajn. Tole se mi zdi eden najboljših avto na tem testu in najbližji tekmec Hyundai i20, ker sta pač oba v večini merljivih parametrov pač vrhunska. Jasno, pri posebnosti na cesti in faktorju X ne bo blestela, ker vseeno še vedno ne gre za nek čustven napad na srce, ne? Ampak kot izdelek nima praktično nobene hibe. Celo ta motorček z manj kot 100 konički in samo 5-stopenski menjalnik sta super, prostornost pa je itak ena njenih glavnih vrlin. Če ste bolj zadržani in želite imeti multipraktik na kolesih, pol gre težko bolje. Gre pa, če si zraven želite še malo več živahnosti. Yaris je najlepši dokaz, da manjše dimenzije ne pomenijo nujno občutno manj prostora. V prtljažnik tega je šlo podobno veliko kovčkov kot v kateregakoli drugega, spredi se sedi perfektno, edin mejhna odprtina zadnjih vratov teži v stop. In si tudi težko predstavljam, da boste tja vsak dan nameščali otroške sedeže. Pri ostalem je večinoma res zakon, že pri samem izgledu, ker pogledajte to navihano podobo. Pa znotraj je modern in prijeten, motorček 125 konji je odličen, menjalnik zelo natančen in lahko si ga umislite tudi kot takšen hibrid, ki ga vozim zdajle. Smo mogli vse sprobati. V bistvu je Yaris spet eden tistih predstavnikov, ki nima izrazitih šibkih točk. Ja, je malo manj prostoren od Fabia, ampak to ni vedno slabost, če prostora ne rabite, ker boste bolj cenili okretnost in živahnost. Je dobro izdelan, sicer je malo po japonsko kakšna stvar drugače rešena, tukaj mislim predvsem multimedijo, ki je pri konkurenci boljša. Ampak vse funkcionira in dovolj intuitivno je. Krasen malček, eden tistih, ob katerih nikoli ne zehaš. Sej sem vedel, ker obvladam matematiko do 13. Prvi začnem in potem tudi zadnji zaključim. Polo, spet eden tistih malčkov, ki so v bistvu povsod odlični, mogoče tudi zato, ker sploh ni več malček. Mislim, se tudi kakšen drug ni več v tem segmentu, prav tako zelo majhen. Polo je večji kot stari Golf, čistko, mingrede. Mogoče vedno pričakujem boljše materiale v Volkswagenih in sem potem vedno presenečen, da niso najboljši in da je celo kakšna stvar, ki je druge boljša. Recimo ta stikala tukaj so prav plastična. Ena od vrlin avtomobila od te znamke je vedno infotainment sistem in sklop asistenčnih sistemov, kjer je bil dejansko boljši samo še Hyundai i20. Polo se tudi zelo lepo pelje, je udoben in prijeten, potem pa še prostoren. Takšen tudi fino izgleda, z njim pač ne boste zgrešili. Vse zna, kakšno malenko sicer uspešno zblefira, ampak ni drame, je treba obvladati tudi to. Ampak samo eden je najboljši. In ko smo sešteli točke, ki smo jih dobili pri meritvah, ocenjevanjih, vožnjah in testiranjih, je bilo jasno, da je zmagovalec ta. Hyundai i20. Jep, vse nas je presenetil, ker smo že pred testom vedeli, da bo dober, ampak ko smo ga prevzeli, je takoj postal najbolj zaželen med vsemi 13-imi in to pove veliko. Je za moje pojme zelo dobra izbira. Malce tudi prečakovano, ker Hyundai i20 dejansko ima vse te adute, ki smo jih iskali. Tako da tudi druga dva sta zelo podobna, ampak potem so te prevagali oziroma prevesli te malenkosti, ampak ja, se strinjam. Ja, tako kot smo že rekli, tukaj po vožnjah se je pač pokazalo po točkovanju, nekako sem pričakoval, da bo Hyundai te na prvem mestu. Nekako se je avtomobil izkazal res kot neko celovito ponudbo, tako po voznih lastnostih, kot po sami opremi, tudi po izgledu. Pozna se pač, da je to celo nov avtomobil med novejšimi,
da so tudi pač ostali novejši avtomobili bili kar visoko uvrščeni, kar zagotovo vpliva na končne rezultate. Zmaga pa mislim, da je zaslužena. No? Menim, da je zmaga zaslužena, predvsem zato, ker je ta znamka naredila, se mi zdi, največji preskok med vsemi znamkami v zadnjih letih. Avto se pele kot nek avto višjega razreda, tudi občutek, ko sediš v avto, je kot da bi v klasa večjem razredu. Že v naslednjih oddajah se bomo zmagovalcu posvetili malo bolj podrobno in povedali, kateri bi pa zmagal v kateri drugi kategoriji. Recimo druga Fabia, ne, mogoče je najbolj prostorna, ali pa tretji Polo, mogoče ima najboljši multimedijski sistem. Samo za danes sem pač zaključil, ker sem lačen. Ja, se upravičujem, narava pač kliče, zato je jasno, zakaj imamo že drugič zaključek prime tam, kjer imajo, kot Matej pravi, fantastične pice. Matej je že danes tri pojedel. Pa ti pa kar dva, ali kaj? Ja. Zate. Ja, hvala, veš kao, ne, ne. Ah.